Ja, dober dan vsem, najlepša hvala za besedo. Jaz sem eden od tistih, ki govorijo samo slovensko, glede na to, da nemščine žal ne poznam, tako da vabim vse prisotne, da uporabijo slušalke in tudi sam se zahvaljujem obema tolmačicama, za katere res lahko garantiram, da sta odlični, vsaj glede na to, kar sem doslej slišal. Skratka, dovolite mi, da se najprej nakratko predstavim. Moje ime, kot ste slišali, je Dejan Jagodic. Jaz sem slovenski raziskovalec iz Trsta, Italije. Po izobrazbi sem sociolog. Že veliko let pa sem zaposlen pri Slovenskem raziskovalnem inštitutu SLORI iz Trsta, kjer sem od leta 2011 tudi direktor. Moja raziskovalna zanimanja so številna, še najbolj se ukvarjam z družbenimi procesi na obmejnih in narodnostno mešanih območjih, posebej pa me zanimajo sociolingvistični vidiki etnojezikovnih skupnosti v stiku in seveda manjšinska vprašanja. SLOR je namreč referenčni znanstveno-raziskovalni inštitut slovenske narodne skupnosti v Italiji, ki se veliko ukvarja prav z navedenimi temami, izhaja pa iz pristopov, ki jih ponujajo zlasti družbene in humanistične vede. Trenutno razpolagamo z lepo ekipo mlajših sodelavcev, večinoma doktorjev znanosti, ki razvijajo številne temeljne in aplikativne raziskovalne projekte. V zadnjih letih smo nekatere izpeljali tudi v sodelovanju s sorodnimi zamejskimi inštituti iz Celovca, prvenstveno Slovenskim znanstvenim inštitutom in z Narodopisnim inštitutom Urbana Jarnika. Z njima in z Ljubljanskim inštitutom za narodnostna vprašanja smo na primer pred leti izpeljali dokaj odmeven raziskovalni projekt z naslovom Mladi v slovenskem zamejstvu, ne vem, če ste ga morda zasledili. No, tema mojega današnjega referata sicer izhaja iz druge knjige, nedavno objavljene monografije z naslovom Večjezičnost in identitete v obmejnem prostoru, to je ta knjiga, sabo sem prinesel še en par izvodov, tako da ne vem, če je kdo za njo zainteresiran, ga vabim, da stopi k organizatorjem. No, ki to knjigo so organizatorji konference očitno zaznali in me danes povabili, da predstavim vsebine svojega sklepnega prispevka v tej publikaciji. Tako da na podlagi študije primera osnovne šole v Romjanu, knjiga obravnava enega od ključnih izzivov, bi rekel, ki zaznamujejo nekako trenutno šolsko in pa tudi širšo družbeno stvarno Slovence v Italiji in sicer rastoče upisovanje otrok italijanskega jezikovnega izvora v tankajšnje vzgojno-izobraževalne ustanove slovenskim učnim jezikom. Gre za raziskavo o družbenem pojavu, ki v našem manjšinskem okolju ni novost, saj prav naš inštitut SLORI na njo opozarja, bi rekel, vse od 90-ih let prejšnjega stoletja, ko so se pojavili prvi osamljeni primeri vključevanja slovensko negovorečih otrok v manjšinske šole. Radikalno pa se je danes spremenila razsežnost tega pojava, ki je postopoma privedel do popolnoma spremenjenega narodnostnega in jezikovnega sestava populacije naših šol z vsemi posledicami vred, ki jih bomo pač videli kasneje. Tako da preden se poglobim v analizo tega pojava, bi pa rad nakratko predstavil družbeni kontekst, v katerega je danes vpeta skupnost Slovencev v Italiji. No, kot nekateri verjetno veste, Slovenci v Italiji avtohtono poseljujemo vzhodni obmejni pas dežele Furlanije Julijske krajine, ki meji z Republiko Slovenijo in se razteza za približno 30 kilometrov od Kanalske doline, ne na skrajnem severu, vse do Jadranskega morja na skrajnem jugu. Za objema pa 32 občin, ne, tiste, ki so zasenčene na desni strani, v katerih se izvajajo določila zaščitnega zakona za slovensko narodno skupnost, sprejetega leta 2001.
Gre za narodnostno mešano območje, kjer poleg Italijanov, ki so na tem območju demografsko gledano večina, in Slovencev živita še dve uradno priznani manjšini, in sicer Furlani in Nemci, nemško govoreča skupnost. Torej gre za območje, kjer različni narodi, kulture in identitete že stoletja sobivajo. No, to medetnično sobivanje je bilo v preteklosti sicer veliko bolj statično, kot je danes. V času Avstro-Ogrskega cesarstva je namreč veljalo zelo preprosto pravilo, podeželje je naseljevalo slovensko kmečko prebivalstvo, urbana središča pa so bila narodnostno mešana. Med mestom in podeželjem takrat ni bilo večjih izmenjav, pač pa sta obe enoti nekako živeli svoje ločeno življenje. To statičnost pa je prekinilo rojstvo nacionalnih idej v 19. stoletju, ko so različni nastajajoči nacionalizmi zagovarjali nasprotne interese, zato pa tudi ustvarjali neke nove medetnične napetosti. Ob intenzivni urbanizaciji je takrat močno narasla slovenska mestna komponenta, torej slovenska buržuazija, ki je sproti pridobivala na politični in tudi družbeni moči. Takrat je tudi nastal znani narodni dom leta 1904, ki so ga potem požgali fašisti. Do prelomne spremembe pa je prišlo zlasti po prvi svetovni vojni, najprej s priključitvijo teh krajev Italiji, nato pa v 20. letih, no prav z nastopom fašizma, ki kot veste je nad Slovenci izvajal 20-letno grobo raznarodovalno politiko, začenši z Gentilejevo šolsko reformo, ki je postopoma ukinila vse slovenske šole. Tako da, šele po drugi svetovni vojni so se razmere začele nekoliko normalizirati, ob razmahu terciarnih dejavnosti pa so se vezi med mestom in podeželjem postajale vse bolj intenzivne. Modernizacija družbene strukture je tankajšnji slovenski živelj vse tesneje povezala širšim socialnim kontekstom, kar je imelo tudi za posledico recimo neko postopno zmanjševanje razdalje, ne, družbene in etnojezikovne razdalje z večinsko skupino. Ta proces se je nato nadaljeval v celotnem povojnem obdobju, s kasnejšo globalizacijo pa se je ta razdalja še dodatno skrčila. Drug pomemben dejavnik pospeševanja medetničnih odnosov so evropski integracijski procesi. Vstop Slovenije v EU leta 2004 je seboj prinesel številne posledice socioloških in psiholoških razsežnosti, med temi tudi izboljšanje odnosov med slovensko manjšino in italijansko večino, ki se danes, bi rekel, danes nekako razvijajo v znamenju vse bolj sproščenega in umirjenega sobivanja. Od takrat se je med večinskim prebivalstvom začelo tudi stopnjevati zanimanje za slovenski jezik in kulturo in to je absolutna novost v našem območju, o čemer priča predvsem porast upisovanja otrok z italijanskih družin v šole slovenskim učnim jezikom, ki se je na to pospešeno nadaljeval tudi v naslednjih letih. In to bo predmetno tega mojega današnjega predavanja. Da razumemo, kolikšna je danes razsežnost obravnavanega pojava, bom prikazal nekaj statističnih podatkov, še prej pa morda kaj več povedal o šolskem sistemu slovenskim učnim jezikom v Italiji. No, slovensko šolstvo v Italiji tvori razvejana mreža vzgojno-izobraževalnih ustanov, ki jo sestavljajo 34 vrtcev, 26 osnovnih šol, 10 prvostopenskih srednjih šol in 6 drugostopenskih srednjih šol s slovenskim učnim jezikom. Približno dve tretjini teh se nahaja na Tržaškem, na Videnskem pa deluje od leta 1984 večstopenska šola slovensko-italijanskim dvojezičnim poukom, ki je nastala za specifične potrebe tankajšnje populacije, ki so drugače od tržaške in goriške pokrajine. Prve slovenske šole je uvedla avstrijska cesarica Marija Terezija leta 1774. Te so delovale vse dokler jih ni v 20. letih fašizem ukinil, kot sem prej povedal, ponovno pa so bile vzpostavljene po koncu druge svetovne vojne,
Ko pa sta bili slovenska in italijanska skupnost še relativno razmejeni, ne? Zato je bilo njihovo poslanstvo, bi rekel, dokaj jasno, in sicer omogočiti reprodukcijo slovenske skupnosti in sicer z ohranjanjem jezika, kulture in zgodovinskega spomina. Skratka, šola je bila namenjena izključno pripadnikom slovenske skupnosti. Dinamika upisov v osnovne šole v slovenskim učnim jezikom, no, v Tržaški in Goriški pokrajini od leta 1945 do danes nazorno prikazuje povojni razvoj slovenskega šolstva v Italiji. No, kot vidite, krivulja upisov kaže določenja nihanja. Tu pa bi poudaril, da od srede 90-ih let, ne, kot vidite na desni strani, pa se nekako ponovno obrača navzgor. Do šolskega leta 2019-2020 se je število vpisanih namreč povečalo za 30% v skupnem soštevku in je prišlo z takratnih 3300 na 4300 enot. Pozitiven prirastek je zaznaven na vseh stopnjah šolanja, čeprav se od šolskega leta 2020-2021, kot vidite tam na koncu, krivulja postopoma spet obrača navzdol. No, ne glede na te najnovejše negativne trende, ne, je povečanje vpisanih otrok v zadnjih 25 letih tesno povezano s spreminjanjem njihovih jezikovnih značilnosti. In to jasno prikazuje tu povzet grafikon, kjer jezik otrok, ki so obiskovali prvi letnik na posamezni stopni šolanja v treh različnih šolskih letih, ne, te podatke prinaša. Iz njega ugotavljamo, da so bili v šolskem letu 2010-2011 prvošolci dokaj enakomirno porazdeljeni med tremi skupinami, slovenskim, mešanim in neslovenskim jezikom, ne, kot vidite, približno 33% pač vsaka skupina, no, relativno enakomirno porazdeljeni. Razlike pa se kažejo v naslednjih dveh obravnavanih letih, vse do leta 2019-2020, kjer je odstotek otrok s slovenskim jezikom zdrsnil na dobro četrtino, ne, je pristal na 27%, medtem ko so otroci z neslovenskim jezikom močno narasli in se stavljali večinski 41% delež. Se pravi, da otroci z neslovenskim jezikom danes predstavljajo večinski delež naše šolske populacije. Naslednji grafikon prikazuje, da je prisotnost otrok iz italijanskih družin najbolj zaznavna v zgodnih fazah šolanja, saj v vrtcih ti predstavljajo že 55% delež, ne? Pri tem pa je treba upoštevati tudi mešane zakone, ne, ki je dodaten 24%, medtem ko otroci iz samo slovenskih družin predstavljajo le še 22% celotne populacije, ki obiskuje naše vrtce. Pri prehajanju iz otroškega vrtca v drugostopensko srednjo šolo se jezikovni sestav upisanih postopoma spreminja in postane nekoliko bolj slovenski, kot vidite. To pa je v dobri meri odvisno tudi od dejstva, da se nekateri učenci, večinoma tisti, ki izhajajo iz italijanskega družinskega okolja, o prehodu iz prvostopenske na drugostopensko srednjo šolo odločijo za prepis na italijanske zavode. Tako da imamo to določeno stopnjo osipa. No, skratka, videli smo, da upis otrok iz neslovensko govorečih družin v slovenske vzgojno izobraževalne ustanove strmo narašča in marsikje že predstavlja večino, kar še posebej velja za mestna in predmestna okolja. Sam sem oče dveh otrok, ki obiskujejo osnovno šolo v Barkuljak, se pravi predmestje Trsta, in lahko garantiram, da je situacija taka, kot sem jo predstavil. Tipičen primer teh korenitih sprememb je tudi osnovna šola v Romjanu, ki je bila v naši raziskavi predmet temeljite analize, in tu bi povedal, da je Romjan mestna četrt, ki se nahaja v neposredni bližini Tržiča, to ne vašega Tržiča, ampak našega Tržiča, to je prevod za mesto Monfalcone na Laškem, na Goriškem.
manjšega industrijskega središča z veliko ladjedelnico Fincantieri, v katerih je zaposleno veliko število priseljencev. Če tudi so v povojnem obdobju romjansko šolo sprva obiskovali zlasti Slovenci, veliko večino današnjih učencev skupaj s tistimi, ki nadaljujejo šolanje na prvostopenski srednji šoli v bližnjem Doberdobu, to je skoraj 85%, kot vidite, tvorijo otroci iz italijanskih družin, ki doma ne govorijo slovenščine. Tako da pri tem res velja poudariti, da je tu govora v šoli slovenskim učnim jezikom, ne? Torej šoli, kjer je učni jezik slovenščina. No, pri raziskovalnem projektu, ki je rezultat sodelovanja med Slorijem in Oddelkom za družbene vede Univerze v Trstu, je sodelovala širša skupina sodelavcev, ki so zbrali stališča in pričevanja različnih upletenih skupin v tem procesu, začenši starši samih upisanih otrok. Tako da raziskovalec Federico Tenka Montini, kot boste lahko prebrali v publikaciji, je pri anketiranju staršev na primer ugotavljal, kateri so vzroki za upis otroka v romjansko šolo. In ugotovil je, da ti vzroki so različni. Glavni razlog gre na primer prepoznati v splošni želji po spoznavanju dveh jezikov in dveh kultur, medtem ko so druge motivacije dokaj raznolike. Nekateri na primer iščejo ponovni stik s slovenskimi družinskimi predniki, kajti v številnih primerih gre za družine s slovenskim jezikovnim poreklom, ki pa so potem kasneje izgubili svoj jezik in svojo identiteto. Drugi spostavljajo praktične prednosti, prednosti pri zaposlitvi, tretji pa poudarjajo varno in umirjeno okolje, ki ga nudi ta šola, zlasti v primerjavi z drugimi zavodi v okolici Tržiča, ki jih obiskuje veliko število priseljencev. V tem pogledu tako da predstavlja ta integracija slovensko kulturo, vsaj v percepciji nekaterih staršev, nekoliko lažjo izkušnjo, ne, v primerjavi s kulturami bolj oddaljenih narodov in držav. Večina staršev je z izbiro slovenske šole zelo zadovoljna. Raziskovalec Moreno Zago pa je v svojem prispevku ugotavljal, katere so posledice te vključitve na identiteto otrok in njihovih družin. No, posebej ga je zanimalo, ali je pri obravnavanih družinah že mogoče govoriti o mešanih oziroma hibridnih identitetah, ali pa gre še vedno za identitetne položaje, v katerih italijanski element ohranja neko središčno vlogo. Ugotovil je, da je proces oblikovanja tovrstnih večplastnih ali hibridnih identitet v resnici šele v povoju, v nastajanju. Večina italijanskih staršev, ki tvorijo nekakšno razgledano družbeno elito z močno kozmopolitsko usmeritvijo, sicer močno poudarjajo vpliv slovenskega jezika in kulture v procesu širjenja obzori svojih otrok. Res pa je tudi, da niti med najbolj zauzetimi motiviranimi posamezniki to približevanje ne dosega ravni, ki bi korenito spreminjala značilnosti njihove izvorne identitete. Tako da do tega prehoda ne pride, razen v redkih primerih. Tako da na osnovi zbranih informacij in pričevanj, ki so prikazana v različnih poglavjih monografije, sem podpisani v svojem zaključnem razmišljanju skušal izluščiti ključne izzive upisovanja neslovenskih otrok v slovenske šole, to pa predvsem z vidika strateških interesov slovenske narodne skupnosti v Italiji. Ob tem povečanem prilivu bi povedal, da se je znotraj manjšinskega javnega mnenja v zadnjih letih razvila razgibana razprava, v kateri se krešejo mnenja tako glede ocene pozitivnih učinkov pojava, kot tudi njegovih stranskih ali manj želenih posledic. Tako da bi začel s pozitivnimi učinki, s pozitivnimi posledicami, kjer bi veljalo izpostaviti zlasti dva pomembna dejavnika, in sicer po eni strani dejstvo, ne, da je rastoče zanimanje za slovenski jezik in kulturo nedvomno znak neke nove družbeno-politične klime in izboljšanja medetničnih odnosov, na katere smo Slovenci v Italiji res čakali dolga leta, tako da smo zadovoljni seveda tega procesa. Neodvisno Slovenije in njen kasnejši vstop v EU sta namreč prispevali k povečanemu ugledu slovenskega jezika,
Pomemben del italijanskega prebivalstva pa se danes povsem spontano, pogosto zaradi iskrenega zanimanja in tudi motivacije, vključuje v slovensko šolsko in tudi širšo družbeno okolje, glede na to, da marsikdo potem obiskuje tudi naša društva in organizacije. No, od spodbudnih sprememb na ravni medskupinskih odnosov pa ne gre na to spregledati še drug pomemben dejavnik, pomemben pozitivni učinek, ta pa je povezan z vplivom pojava v strogo demografskem smislu, ne, seveda, kot smo že prej videli pri grafikonih. Gre namreč za prilive, ki so bistvenega pomena za ohranjanje in reprodukcijo populacije zavodov slovenskim učnim jezikom, tudi ob upoštevanju upada števila otrok, katerih prvi jezik je slovenščina. Dotok učencev iz večinske družbe zato deluje kot neke vrste blažilec glede na postopno krčenje trdnega jedra manjšine, ki se bo tudi glede na demografske napovedi v prihodnje še zaostril. Če slovenska manjšina želi torej ohraniti trenutni obseg šolskega sistema, ne le kar zadeva število učencev, temveč tudi ravnateljev, učiteljev, pomožnega osebja, razredov, šol, je zato nekako prisiljena ta priliv še naprej spodbujati. Od tod tudi dokaj razširjeni interes za nadaljevanje tega trenda, pa čeprav se tega navadno ne izpostavlja preveč na glas, tudi zaradi številnih stranskih učinkov, ki jih bomo videli kasneje. Gre torej za nekakšno tiho odobravanje, ki je razširjeno zlasti med vsemi zagovorniki ohranjanja trenutnega obsega šolske mreže oziroma med tistimi, ki bi s težavo sprejeli kakršnokoli obliko krčenja ali racionalizacije le-te. Je pa res po drugi strani, da smo Slovenci v Italiji na spremenjeno narodnostno sestavo šolskega prebivalstva vedno gledali z mešanimi občutki, ne glede na pravkar predstavljene pozitivne učinke. V manjšinskih vrstah namreč niso vsi naklonjeni nenadzorovanju vključevanju italijanskih otrok, saj menijo, da bi to spridilo tradicionalne značilnosti slovenske šole in jo na dolgi rok neizbežno privedle do propada. Največje pomisleke lahko strnem na tri glavne ravni, in sicer sociolingvistično, pedagoško in identitetno. Nekaj bom povedal o vseh treh. Sociolingvističnega vidika naj bi povečan vpis otrok brez znanja slovenščine prispeval k poslabšanju položaja, ki je že sam po sebi zaskrbljujoč za skupino naravnih govorcev. V tretjem poglavju monografije kolegica Matejka Grgič podrobno opisuje sociolingvistični položaj Slovencev v Italiji in opozarja na postopno upadanje sporazumevalne zmožnosti, se pravi znanja jezika, predvsem pri mlajših generacijah, ki niso dovolj izpostavljene različnim jezikovnim zvrstem, zlasti tiste, ki sodijo v javno rabo, ne, seveda. To je treba pripisati tudi splošni ranljivosti slovenščine v obravnavanem okolju, saj je ta podvržena hudim pritiskom italijanščine, ki je edini uradni jezik na tem območju. Priložnosti za rabo slovenščine so v javni sferi izrazito omejene, tako kot tudi pri vas, ne? Manjšinski jezik pa se večinoma uporablja le pri intraskupinskem sporazumevanju. In tudi jezikovni repertoar govorcev je pogosto omejen na lokalne zvrsti jezika, ki pa jih prepredajo številne interference in izposojenke iz italijanščine. No in pri že tako problematični sliki, ki označuje same izvorne pripadnike skupnosti, zato ni presenetljivo, da množični dotok otrok brez nikakršnega znanja, predznanja slovenščine vzbuja dodatne skrbi. Zaskrbljujoče so zlasti sporazumevalne navade med otroki, ki potekajo zunaj pouka, pri katerih italijanščina običajno izpodriva slovenščino in s tem povečuje proces zamenjave jezika. V tovrstnih pogovorih je italijanščina vse pogosteje izbrani kot, kajti nihče od sogovornikov nima težav v tem jeziku, ne? Nekakšna lingua franca. Je pa tudi jezik, ki so mu vsi otroci, tudi tisti iz slovenskih družin, bolj izpostavljeni zaradi medijev. Ta sporazumevalna praksa ne je posebej značilna za šolsko okolje v Romjanu, ne, tega smo tudi temeljito raziskali,
Predvsem intervjuji, ki jih je raziskovalka Maja Melinc Mlekuš opravila z učitelji, so pokazali, da se otroci, ko so sami, med seboj sporazumevajo izključno v italijanščini. Da bi razširili besedni zaklatek otrok, učitelji izvajajo različne poučne dejavnosti in igre, ter otroke spodbujajo k obiskovanju tudi obšolskih dejavnosti, ki jih ponujajo lokalna slovenska družba. Vendar se zdi, da vse to ni dovolj, da bi pač oblikovali sposobne govorce, zato bi bilo treba nekako trenutne učne pristope dopolniti z novimi pedagoškimi metodami z področja poučevanja drugega ali tujega jezika. Sopravičujem, šel naprej. No in tu prehajam na drug velik izziv, ne, drugo točko, ki je povezan z obravnavanim pojavom oziroma neustreznost trenutno uporabljenih pedagoških prijemov v naših šolah. Upad števila otrok iz slovensko govorečih družin in vse večjo število neslovenskih učencev namreč zahtevata pozorno jezikovno načrtovanje, metodološke prilagoditve in pripravo specifičnega učnega gradiva, ki upošteva potrebe različnih uporabnikov. Cilj, kateremu bi morali stremeti ob koncu izobraževanja, je razvoj jezikovne zmožnosti na taki ravni, da se lahko govorec spretno znajde v različnih govornih položajih, kar pomeni, da postane funkcionalno dvojezičen. To se trenutno dogaja zgolj v redkih primerih, ne, seveda tudi ti so, ampak so dejansko v manjšini. Marsikateri učenec iz italijanskih družin pa se v prehodu iz prvostopenske na drugostopensko raven, ne, srednje šole, kot prej povedano, odloča za upis v italijanski zavod, tudi zato, ker se zaveda, da so njegove jezikovne veščine prešipke, da bi nadaljeval s poukom v slovenskem jeziku. Tako da jasno je, da zaradi izrazite jezikovne heterogenosti šolske populacije delo učiteljev in profesorjev nikakor ni lahko. Vsi, ki sodelujejo v pedagoškem procesu, bi morali imeti neko ustrezno podporo in predvsem pravo usmeritev. Posebej pa učno osebje, ki se mora tudi zagovarjati pred vse ostrejšimi kritikami slovenske javnosti glede splošnega siromašenja slovenskega jezika pri otrocih. Učiteljem bi morali nujno ponuditi sistematično podporo pri poučevanju slovenščine v heterogenih razredih in jih opremiti z ustrejnim znanjem in učnim gradivom. Predvsem pa se kaže potreba po nekem diferenciranem učnem pristopu, ki bi pač upošteval različno jezikovno zmožnost učencev in stremel k postopni izravnavi. Medtem ko je ta pristop še vedno prej izjema kot pravilo. No in zadnji pogost pomislek, tu grem na tretjo točko, glede obravnavanega pojava zadeva posledice, ki jih ta ima na samo identiteto slovenske šole. Kot sem že večkrat omenil, mreža šol s slovenskim učnim jezikom tradicionalno nagovarja pripadnike manjšine, tako je dejansko še danes, ne? Ob razvijanju jezikovne zmožnosti govorcev in širjenju znanja o slovenski kulturi, zgodovini in zemljepisu, so bili izobraževalni zavodi od vselej zadolženi tudi za gojenje občutka narodne pripadnosti, ki je pač ključnega pomena za ohranjanje tudi neke družbene kohezivnosti, ne, same skupnosti. S čedalje izrazitejšim dotokom drugačne narodne pripadnosti, pa učencev z drugačno narodno pripadnostjo, pa manjšinski zavodi vse bolj izgubljajo to prvotno funkcijo. Saj se morajo prilagajati potrebam vse bolj heterogene skupine ciljnih uporabnikov. Tako na primer pri pouku France Preširen ne more biti več naš največji pesnik, temveč največji slovenski pesnik, saj za imek naš naj bi zadeval vse v razredu prisotne učence. Dan danes pa vključuje tudi mlade pripadnike drugih narodnih skupnosti, ki imajo drugačne referenčne narodne pesnike. Šole slovenskim učnim jezikom se danes v čedalje večji meri torej spreminjajo v dvo ali večjezična in večkulturna okolja. To sicer v dobri meri delajo tudi zavestno, naprimer pri uradnem komuniciranju starši, ne, nekoč je to temeljilo izključno na slovenskih sporočilih in obvestilih, danes pa je ta komunikacija postala totalno dvojezična.
tudi zaradi odsotnosti katerega koli strateškega načrta, ki bi poudarjal osrednjo vlogo manjšinskega jezika. Pogrešamo skratka izdelano jezikovno politiko z jasno komunikacijsko strategijo in potrebnimi ukrepi za zaščito v slovenskega jezika vse prej kot enostavnih sociolingvističnih okoliščinah. Slovensko šolstvo v Italiji se skratka nahaja pred ogromnimi izzivi, v kateri bi bilo treba klasični pristop k utrjevanju slovenske narodne identitete nujno spremeniti. Podoba narodne manjšine kot homogene celote, ki se od večinske populacije razlikuje po jeziku, kulturi in zgodovinskem spominu, je po drugi strani danes povsem utopična. Dejansko je ni več, vsaj take, kot je bila v preteklosti. Te podobi se je slovenska skupnost v Italiji morda približevala v prvih letih po drugi svetovni vojni. Že v 70-ih letih pa so se v slovenskih šolah s postopnim vključevanjem učencev iz tako imenovanih mešanih zakonov že pojavljali zametki kreolizacije, ki je s padcem berlinskega zidu nekako dobila krila in dokončno spremenila identitetni sestav slovenskih šol. Tako da podoba narodne manjšine kot neke homogene celote je postala skoraj neka nefunkcionalna distorzija dejanskega stanja. In to bom nekako zdaj tudi skušal prikazati zelo na kratko. V uvodnem delu referata sem namreč že ugotavljal, da sodobna propustnost etnične meje zaradi vse večjih manjšinsko-večinskih stikov nekako vodi k preoblikovanju družbene strukture Slovencev v Italiji, ki postaja vse bolj kompleksna in težje določljiva. To izhodiščno ugotovitev potrjujejo tudi izsledki javnomnenjske ankete, ki jo je Slori izvedel v letu 2022 v sodelovanju specializirano agencijo SFUG, na kateri je odgovarjalo kar 2500 polnoletnih prebivalcev območja 32 obmejnih občin iz dvojezičnega območja. Torej. Iz analize zbranih podatkov smo namreč ugotovili, da je sodobna sociodemografska podoba Slovencev v Italiji vse prej kot homogena. Raje bi jo namreč orisal kot nek konglomerat različnih možnih povezav ali istoveten slovenskim narodnostnim, kulturnim ali jezikovnim elementom, ki so različno intenzivne, oziroma različnih pasov, plasti, stratumov, skupnosti, ki jih lahko bolj ali manj upravičeno jemljemo za sestavni del manjšinskega družbenega tkiva. In za lažje razumevanje tega mozaika smo vse te primere skušali razvrstiti v čim bolj homogene skupine, in sicer skladno s tipologijo pripadnikov slovenske manjšine v Italiji, ki ga je predlagala raziskovalka Sara Brezigar na osnovi koncentričnega modela etnično-jezikovnih manjšin. Ta model smo namreč v raziskavi podvrgli empiričnemu preverjanju in ugotovili njegovo možno apliciranje na primer Slovencev v Italiji. Tako da klasterska analiza pridobljenih odgovorov o maternem jeziku anketiranih, o njihovem znanju in rabi slovenščine, o morebitnem šolanju slovenskih jezikov v slovenskem jeziku in v drugih možnih povezavah s slovenskim elementom, ki smo jih obravnavali z vprašalnikom, je namreč pokazala, da manjšino danes sestavljajo različno intenzivni pripadniki, ki jih smo izkušali ponazoriti v treh glavnih koncentričnih krogih. To so tisti, ki so tam zgoraj na desni strani. Ne? Tisti del prebivalstva nekako naj bi spadal še pod skupnost Slovencev v Italiji, preostali del pa sestavlja preostalo večino obravnavanega prebivalstva. No, in tu imamo te tri pasove, ki sem jih prej omenjal. Trdo jedro manjšine, ki vključuje okrog 600 anketiranih, to je okrog 20.500 prebivalcev obravnavanega območja. Vmesni pas, ki vključuje 4,8% anketiranih, to je okrog 16.700 prebivalcev. In zunani pas, ki vključuje kar 7,7% anketiranih, to je okrog 27.000 prebivalcev obravnavanega območja. Tako da skupek vseh treh pasov predstavlja 18,4% anketiranih, to je skoraj 65.000 prebivalcev, kar lahko osebno jemljem za maksimalno število pripadnikov manjšine na obravnavanem območju.
Ta izračun pa seveda upošteva tudi manj profilirane in zavedne pripadnike, tisto sivo ali mavrično cono, ne, ki se je postopoma uveljavila kot nekakšen odprt interetnični kontinuum, kjer slovenski element sobiva z drugimi kulturami in jeziku, začenši z italijansko in nenujno v enakopravnem položaju. Poglejmo torej podrobnejše značilnosti omenjenih treh koncentričnih krogov. Trdo jedro manjšine nekako sestavljajo posamezniki slovenskega jezikovnega porekla, ki dobro vladajo slovenski jezik, ga večinoma uporabljajo kot edini sporazumevalni jezik v družini in se večinoma istovetijo samo slovensko skupnostjo. Skoraj vsi člani te skupine so opravili šolanje v slovenskem jeziku, pa tudi otroke so upisali v manjšinske vzgojno-izobraževalne ustanove. Gre skratka za narodnostno in jezikovno najbolj zaveden del manjšine, ki se tudi redno udeležuje prireditev slovenskih društev in organizacij. Torej, kot vidite, približno 600% celotnega prebivalstva sestavlja to trdo jedro manjšine. Vmesni pas sestavljajo posamezniki, ki se od trdega jedra razlikujejo po tem, da v družini večinoma uporabljajo dva jezika, torej slovenščino in italijanščino, prav tako se večinoma istovetijo z obema skupnostma. Večino jih ima slovensko negovorečega partnerja, kar pomeni, da živi v mešani zvezi, v mešanem zakonu. Tri četrtine pripadnikov mestnega pasu pa je obiskovalo manjšinske šole. Ključni je razločevalni element v primerjavi s trdnim jedrom pa je v dejstvu, da pripadniki mestnega pasu načeloma upisujejo otroke v italijanske šole. Skratka, mestni pas vključuje posameznike, pri katerih si slovenski element deli prostor z italijanskim, dvojezičnost in dvokulturnost pa sta nepogrešljiv del njihovega vsakdana. In če je v trdnem jedru slovenska jezikovna komponenta v ospredju, je v mestnem pasu italijanska v marsikaterem pogledu prevladujoča. Zunani pas pa sestavljajo posamezniki večinoma neslovenskega porekla, ki slovenski jezik obvladajo v skromni meri, pretežno pa na pasivni ravni. Velika večina se v slovenščini namreč ni šolala, skoraj vsi pa so aktivni učenci slovenščine v odraslih letih, posebej kot udeleženci na jezikovnih tečajih. Naklonjenost do manjšinskega jezikovnega okolja pa se kaže tudi v visoki stopnji vključevanja otrok v slovenske šole, pa tudi prek aktivne udeležbe na prireditvah slovenskih organizacij. No in prav ta skupina a priornih outsiderjev, ne, ki šteje skoraj 27.000 prebivalcev obravnavanega območja, je za skupnost, po mojem mnenju, strateško najbolj zanimiva, saj gre za posameznike odprtega duha, ki se zavestno vključujejo v slovensko družbeno okolje, kljub temu, da se jezika šele učijo. In če se v sklepnem razmišljanju naslonim na predstavljeni koncentrični model manjšine, bi lahko trdil, da italijanske družine, ki upisujejo otroke v slovenske šole, krepijo prav ta tretji krog njenega družbenega sestava, torej ta zunani pas. Vendar je posebnost tega modela prav njegovi dinamičnosti, saj nekako predvideva, da lahko posamezniki iz obrobnih pasov ob ustreznih strategijah za promocijo jezika in vključevanje v družbeno tkivo skupnosti nekako postopoma napredujejo v sredinske pasove, torej v mestni pas in morda celo nekega dne tudi v trdo jedro, dokler ne postanejo aktivni govorci jezika ali celo razvijajo občutek pripadnosti skupnosti. Model torej predvideva možnost širitve slovenske manjšine s tem, da v svojo sredino lahko sprejema tudi posameznike iz širše družbe. Orisani pristop, bi rekel, da nedvomno zveni kot revolucionaren glede na tradicionalno dojemanje manjšinske skupnosti, ki se je vselej raje zauzemala za ohranjanje svojih pripadnikov kot za pridobivanje novih, vendar pa omenjena strategija, bi rekel, da ni prinesla spodbudnih rezultatov. Če upoštevamo, da od leta 1910 do danes Slovenci doživljamo nenehno demografsko upadanje. Postopno krčenje družbene baze je sicer značilno za večino sodobnih urbanih manjšin, saj so te nekako obsojene na izumrtje,
če si za cilj postavljajo zgolj ohranjanje trenutnih pripadnikov, kaj ti jih bodo z vsako generacijo gotovo nekaj izgubile zaradi asimilacije, zaradi negativnih demografskih trendov. Zato je razvojna strategija, ki temelji zgolj na ohranjanju trdega jedra skupnosti, obsojena na propad. Uspešne prakse nekaterih evropskih manjšin, tu bi morda navajal valižansko, baskovsko ali katalonsko, pričajo o potencialni učinkovitosti jezikovno-političnih strategij za pridobivanje novih govorcev in pripadnikov. Prenos teh praks v slovensko v Italiji pa se vendar ne zdi tako samoumeven, saj se prehajanje iz obrobnih pasov v sredinske pasove nekaterim manjšinskim krogom zdi povsem utopično. Množični dotok zunanjih elementov družbene stebre skupnosti, tu mislim predvsem na šolo in pa tudi društva, pa se pogosto dojema kot grožnjo identiteti skupine. Širitev skupnosti se torej mnogim zdi preveč tvegano dejanje, zato še naprej raje stavijo na ohranjanje neke domnevne etnične homogenosti, pa čeprav že naprej vedo, da se bo njihova socialna baza v bodoče le še bolj krčila. In tu zaključim z nekim svojim osebnim pogledom na obravnavani pojav. Zdi se mi in predvsem na perspektivo nekako tega pojava za razvoj slovenske skupnosti v Italiji, zdi se mi, da bi morala slovenska šola, pa tudi širša slovenska skupnost Italije svoje energije, znanja in načrte v bodoče nameniti v dve glavne smeri. Po eni strani v odprto in inkluzivno šolsko politiko, ki naj v duhu širjenja principa pozitivne integracije med slovensko in italijansko skupnostjo, torej take, ki temelji na vzajemnem spoštovanju, na spoznavanju oziroma učenju eden kulture drugega, še naprej spodbuja proces vključevanja italijanskih otrok v slovenske šole, kar bo prispevalo k vsaj delni ublažitvi negativnih demografskih trendov, tako kot je bilo pač doslej. Po drugi strani pa hkrati spostavljam, naj ista šola in skupnost izdelata jasno in ciljno usmerjeno jezikovno in pedagoško politiko, ki stremi formiranju učencev in dijakov z visoko sporazumevalno zmožnosti o slovenščini in sicer ne glede na njihov jezikovni izvor. Torej takih, ki bodo prispevali k intelektualnemu, profesionalnemu, kulturnemu in jezikovnemu razvoju slovenske skupnosti v Italiji. Nič kaj lahek izziv, seveda, ki za bolj ali manj negotov izid zahteva precej truda v smislu načrtovanja in uporabljenih virov. Zlasti drugi navedeni cilj predpostavlja velik vložek v metode poučevanja in motivacijske strategije, saj predvideva, da bodo učenci s slabim predznanjem jezika ob koncu izobraževanja postali funkcionalno dvojezični in se bodo na tak način lažje vključevali tudi v skupnost. Kljub bolj ali manj utemeljenim dvomom o možnostih uspeha pri oblikovanju novih govorcev in morda tudi pripadnikov skupnosti, si namreč osebno težko predstavljam drugačen razvoj slovenske šolske skupnosti v Italiji. Da bi dosegli tako visoko zastavljene cilje, pa so seveda potrebni ustrezna vizija, pogumnejša drža in dolgoročni razvojni načrt, ki pa ga trenutno še pogrešamo. Najlepša hvala in se upravičujem, če sem bil malo dolg.